Doktor Orožen, Damić je prej omenil tri plebiscite, ne, ki so nekako določali obseg slovenskega ozemlja v, recimo temu, bolj novejši zgodovini. Ta plebiscit o Beneški Sloveniji pred 150 leti, ker so Beneški Slovenci, rekel, množično glasovali za Italijo proti Avstriji, takrat so se odločili, niso odločili med Slovenijo in Italijo, ampak med Avstro-Ogrsko med Avstrijo in Italijo. Italija je bila takrat v spon kot neka država ekspanzije, ki je dosegla tudi vojaške uspehe in so pač prebivalci Benečije čutili bližje. Tudi nekako geografsko preko morja bolj povezano, ne, z njo. Tako da tisti plebiscit, ki je sedaj imel kasneje, tako kot so tekli zgodovinski dogodki, je bil katastrofalen, ne, po svojem rezultatu za obseg slovenskega ozemlja. Čeprav se takrat seveda še ni vedelo, kaj bo v prihodnje. Potem je bil pač koroški plebiscit, ki je enako katastrofalen rezultat, ne, z takojšnjimi učinki, takrat se je bolj vedelo, ne, kaj bo rezultat. Veliko razprav in knjig je bilo napisanih o odgovornosti takrat na ljubljanske politike za tak rezultat, ne, da je kar velika, še večja beograjska. No, potem tretji plebiscit je bil, ne, rekel, pozitiven, ne, za samostojno Slovenijo. Medar smo potem imeli Schengen, ne, to je bil, ne, referendum o arbitražnem sporazumu, ki ga da ni omenil. Lahko pa seveda prinese, ne, mogoče ne ravno tako usobne, vendar pa zelo pomembne posledice za vprašanje slovenske državnosti in slovenskega ozemlja, oziroma, ne, ta referendum je za pičlo večino tistih, ki so podprli arbitražni sporazum, nekako dal ne samo politični, ampak tudi splošni ljudski pristanek na nek rezultat arbitraže, ki ga ne poznamo. Ne. Z tega vidika je bilo to veliko nepotrebno tveganje. Jaz samo upam, da bo dodatna varovalka, ki smo jo leto sprejeli v parlamentu, in to soglasno, po eni strani vplivalo na to, da bo arbitraža takšna, da bo Slovenija dobila neposreden teritorijalni stik z odprtim morjem, po drugi strani pa, da bo Slovenija v primeru, če tega ne bo dobila, sposobna vzdržati na tem stališču iz te varovalke, iz tega sklepa državnega zbora, v katerem piše, da v primeru, če nam arbitraža ne določi teritorijalnega stika z odprtim morjem, Slovenija te arbitraže ne bo upoštevala. Hrvaška itak sprejela takšno izjavo, da je v času prejno se ratificiral. Sporazum, pri nas se tega niso upali, no, letos, ko je bilo vprašanje memoranduma in posledično tudi odgovornosti za to, da smo prišli takšno situacijo, se nihče ni upal glasovati proti temu sklepu. Slovenski parlament ga je sprejel soglasno. Jaz sem upal v primeru negativnega rezultata, da, ne, bo dovolj moči v slovenski politiki, da ta sklep tudi izvede, oziroma da zdrži na tem stališču. Ne. Sicer bomo k razmerje med temi zelo pomembnimi plebisciti oziroma glasovanji, referendumi v novejši slovenski zgodovini, ki je zdaj 2-1 v škodo Slovenije, ne, postalo 3-1 v škodo Slovenije. Gospod Hrbel, boste še kaj dodali, ni arbitražni sporazum? No, jaz mislim, da niti ni treba. Jaz sem bil eden tistih, ki je nasprotoval takšni rešitvi in tudi sem si prizadeval za to, da bi referendum imel drugačen rezultat. Zdaj, tisto, kar je mene zmotilo v tem najnovejšem času, je to, da tisti, ki so zapravo sodelovali pri sestavljanju argumentacije v slovensko korist, da so nekatere v neki fazi izločili iz nadaljnega postopka oziroma iz nadaljnega sodelovanja. Prišli so nekaterim od njih tudi k meni in me prosili za nasvet.
Jaz sem potem jih napotil v parlament in tam so se potem, se mi zdi, nekaj dogovorili, ampak seveda to, da je zunanje ministrstvo pod tem sedanjim vodstvom želelo nekako imeti proste roke, razumem kot neko nevarno znamenje. Jaz sem bivšega predsednika in njegovega zunanjega ministra Žbogarja, pa tudi sedanjega zunanjega ministra, 1. avgusta, tega je zdaj 2 meseca in pol, prijavil Komisiji za preprečevanje korupcije. Glede na to, da mi na mojo prijavo iz te komisije sploh niso odgovorili, imam pa dokument, ki pač potrjuje, da sem to res storil, sklepam, da ta komisija ne more se znebiti vtisa, no, če rečem nekako bolj vljudno, da ta komisija služi predvsem tisti politični opciji, ki je danes na oblasti. Še spletno vprašanje za vse tri. Torej, knjiga Negotovo življenje, 176 članicov, se ukvarja tudi s sedanjostjo in prihodnostjo. Zdi se, da smo na najnižji točki po osamosvojitvi. Vprašanje za vse tri, torej, kako naprej. Gospod Rožna Damič je prej omenil, da ste postali maja predsedniku republike. Vaše pismo je objavljeno v knjigi, zanima me, kaj je govoril, torej, kako naprej. Ja. Jaz sem nekaj časa živel v prepričanju, da smo s temi zadnjimi predsedniškimi volitvami vendarle dobili neko boljšo rešitev, da imamo boljšega predsednika, kot smo ga imeli pred tem. No, če sklepam po njegovi, kaj ne rečem, njegovi zunanji podobi, potem, kar se v javnosti pojavlja, seveda je to dosti bolj sprejemljiv predsednik, dosti bolj prijazen in kaj se vem, vljuden in tako naprej. Ampak meni, recimo na moje pismo, ki je, jaz upam si reči, tehtno in je na nek način nekaj sorte povzetek tega tretjega dela knjige, na to pismo mi ni odgovoril, rekel mi je, sva govorila osebno, da mi bo odgovoril avgusta meseca, no jaz, zdaj smo oktobra, da na to pismo še nisem dobil odgovora. Si pa predstavljam, da najbolj težko odgovori na to pismo, da ima težave z odgovarjanjem na to pismo, pri čemer ne rečem še to, da najbrž se moramo v Sloveniji nekako zmeniti, kakšno vlogo ne bi predsednik države sploh imel. Ali bo dajal kakšne politične pobude, ali ne bo dajal političnih pobud. Prejšnji predsednik je dajal pobude v napačno smer, po mojem prepričanju. Zdaj, ta predsednik se pa izogiba temu, da bi imel kakršnokoli resno pobudo v smislu reform, v smislu, kaj ne rečem, spreminjanja slovenske realnosti na bolje. Glejte, veliko govorimo v javnosti in novinari veliko govorijo o ustvarjanju in o kulturi in tako naprej, ampak dejansko se pa v resnici zelo malo ta država ukvarja z ustvarjanjem. Večinoma se ukvarja, če jaz prav razumem politiko sedanje vlade, se ukvarja predvsem s prerazdeljevanjem vse manjše količine dobrin. In to seveda ni dobra politika. To ni konstruktivna politika. Ampak zdaj že presegam prav okvir dobre vprašanje. To je samo vprašanje odprlo zelo široko temo, vi da ste še razširili. In mogoče mora že kakšno novo knjigo napisati v to smer. Je pa ta beseda sodelovanja seveda nekaj, kar lahko uporabimo za pojem, ki ga lahko uporabimo tudi za opis vzrokov za stanje, v katerem smo in ki vse več ljudi, bomo rekel, neposredno skrbi. Duše danes Slovenije približno takšno, kot je bilo tam v tistem času od plebiscita pa do osamosvojitve, ko
so bili vsi zaskrbljeni in ko so te ljudje ustavljali na cesti in spraševali, kaj bo. Isto vprašanje se danes pojavlja. In to ne slučajno, ne, da je po teh 20 letih in še nekaj samostojnega življenja v suverenem okolju, ki smo ga več ali manj sami kreirali, in je bilo dobro ali pa slabo, zaradi odločitev, ki smo jih mi sprejemali, ne, nas čaka čas najmanj nekaj let, ko del te suverenosti ne bo več, ne, ker smo jo zapravili. Ker bodo tisti, ki bodo prispevali denar za to, da pokrijemo razliko med tem, kar ustvarimo in kar porabimo. V prihodnjih letih postavljali neke pogoje, ki jih bo pač treba sprejeti, sicer bo država bankrotirala. Do te točke smo prišli zaradi tega, ker pač te tranzicije, o kateri govori tudi avtor te knjige, nismo uspešno dokončali. Pravzaprav je Slovenija od 3 držav članic Evropske unije, novih članic Evropske unije, ker tranzicija ni uspela. In to ima posledice na političnem, socialnem, gospodarskem in vseh drugih področjih. Posledica na gospodarskem področju je to, da smo prišli iz nekih vzdržnih, komotnih 8 milijard evrov znanega dolga, tem dolgu, te številke je še dolg, ki ga plačujemo za kraljevino Srbije, ne? Ker dolg se podeduje. Nadalje finančne institucije že poskrbijo za to, da se to ne izgubi. Skratka, od teh slabih 8 milijard pred 5 leti smo prišli na 23 milijard, pred 10 milijard, ki jih bomo rabili za sanacijo bank. Seveda tega dolga Slovenija kratkoročno ni sposobna niti suportirati, pravi odplačevati obresti in tiste glavnice, ki zapadajo, niti sama tega ni sposobna reprogramirati, ker smo pač država s premajhno težo. Naslednje leto bo samo za odplačilo tega dolga treba dati 25% brez tega, kar predstavlja bančno luknjo v celoti, ampak samo, recimo, če starih dolgom štejemo še nekaj milijard, ki jih potrebujemo za začetek sanacije bančnega sistema, bo to predstavljalo 25% bruto domačega proizvoda, oziroma več kot predstavlja, več kot zberemo v enoletnem proračunu te države. Torej sam jasno je, da pač sami tega ne moramo odplačati, razen če se zaprejo vse šole, bolnišnice, vse javne službe in vse, kar se svega ne bo zgodilo in med bankrotom. In situacija, ko nas bodo rešovali drugi in bodo postavili pogoje, je samo še nekaj kratkega časa. Ne? Samo še nekaj kratkega časa in to je, velika žalost po tem, ko je Slovenija večji del pač teh zadnjih 20 let vendarle napredovala in bila upravičena, smatrana kot ne samo nova 176. članica Organizacije Združenih narodov, ampak kot ena najbolj uspešnih držav, ki so nastale v zadnjih 50 letih. Ne samo v Evropi, ampak nasploh v svetu. Ne, ako samo upamo, da pač pogoji, ki bodo zdaj postavljali drugi, ne, da bodo šli v pravo smer in da bo to pomoč v tem smislu, da naredimo tisto, kar bi tak morali sami storiti. Ne. Žal je pač prišlo do zastoja, ki ga sami zaradi neuspešne tranzicije pač ne moramo odpraviti. No in tudi te knjige je pač veliko opisal razlogov, ki so nas pripeljali v to situacijo. No. Eno teh razlogov, da se zdaj vrnem na začetek, je ravno nesposobnost oziroma zavračanje sodelovanja strani podpisnikov temeljne listine. Podpisniki temeljne listine, ki so se zavzemali za Jugoslavijo, ne takrat, ne kasneje, kadarkoli so imeli v rokah formalno oblast, niso bili pripravljeni sodelovati. Učim smo podpisniki Majniške deklaracije vedno, ne, vabili vse k sodelovanju, ponujali usklajevanja, Demos se je dolge noči pogajal za zakon o plebiscitu, ne, zato da smo ga nekako uskladili, popustili na vseh točkah. Kljub temu so tist,
ti, ki so bili takrat v opoziciji, potem glasovali proti vsem ključnim ukrepom, ki jih je Demosova vlada predlagala za to, da bi se osamosvojili, proti obrambnemu proračunu, zakonu o obrambi, zakonu o vojaški dolžnosti, tudi vsem ostalim zakonom, zakonu o meji, recimo. Ne. Kljub temu, da smo sprejeli samo tisto, kar je bilo pač treba sprejeti za to, da je Slovenija lahko normalno zaživela. Ta zgodba se je ponavljala vse do današnjih dni, kada recimo dobi na volitvah večjo podporo, opcija, ki izhaja iz Majniške deklaracije, smo vedno odprti za sodelovanje, za koalicije, nobenih ideoloških pogojev ne postavljamo, kadar zmagajo podpisniki temeljne listine, ne, je ekskluzivizem prva beseda, nobenih partnerstev, nobenega usklajevanja in sveto nobene kritike v tej smeri strani večinskih medijev.